pač smo očitno ustvarjalna družina, to nam je v krvi, da vsak pač na svojem področju imamo neko ustvarjalno živco in danes smo rekel, tak lep praznik za Nejca, šla je tale knjiga, ki je v bistvu celo leto ustvarjal in jaz mislim, da bova zadeti popolno, skratka, Nejca dovoljen si za vole. Pripričal sem, da ste ponosni na svojega brata, ki se je, kot je sam povedal, našel v tem risanju in slikanju. Ja, seveda, dolgo časa sta se nekako z mamo borila, da smo se borili, kaj boš počel, kje se boš našel, tako naprej, hvala Bogu, je najbolj to svoja pot, ki je zelena življenjska pot. To bi sem rekel, danes velik praznik za Nejca, vsi smo ponosni na njega in želimo veliko sreče, čim večjih uspehov, pač v nadaljem življenju.